Dobro jutro in dober tek vsem skupaj. Mislim, da ste med že namazali, tako da boste imeli sedaj dovolj časa, ko uživate v slovenskem tradicionalnem zajtrku, da prisluhnete naši današnji oddaji. Če se še spomnite, smo lani govorili o medu, njegovih značilnostih, uporabi, zdravilnih lastnostih. Letos pa bomo nekaj besed namenili pomenu zajtrka in zajtrkovanja. Pa da ne bo pomote, z zajtrkom ne mislimo na malico, ki jo ponavadi jeste v šoli, ampak je zajtrk tisti obrok, ki naj bi ga jedli zjutraj, ko vstanemo, se umijemo in poženemo naše telo v akcijo. Torej, preden se odpravimo v šolo ali pa v službo. O zajtrku imamo Slovenci kar nekaj pregovorov, zato sem se jaz najprej odpravila v tretji razred in tam učence povprašala, ali mi znajo razložiti, kaj pomeni pregovor. Zjutraj jej kot kralj, opoldne kot meščan, zvečer pa kot berač. Kadar so bolj revni, jemo tradicionalni zajtrk, kadar so pa bogati bolj, pa jemo cele kupe hrane. Ja, bi mogoče kdo ta pregovor še na kakšen drugačen način razložil? Aha, Vita, povej. Zjutraj moramo jesti največ, pri kosilu malo manj in zvečer najmanj. Ja, Vita, ta tvoja razlaga je kar pravilna. In ker naju je z učiteljico Nino zanimalo, koliko od vas se drži tega pregovora, sva učencem od 6. do 9. razreda razdelili anketno vprašanje. Prišli sva do naslednjih ugotovitev. Od 109 učencev jih zjutraj zajtrkuje 56. 44 je tistih, ki zajtrka ne jejo, 9 pa je odgovorilo, da včasih zajtrkujejo, včasih pa ne. Tisti, ki ne zajtrkujejo, so v nadaljevanju povedali, kakšen je glavni vzrok za to. Kar 21 jih je reklo, da nimajo časa, se jim mudi v šolo oziroma se jim ne da vstati. Naslednji, najpogostejši razlog je bil ta, da niso lačni oziroma da nimajo apetita. Nekaterim pa je zjutraj slabo oziroma jih po zajtrku boli trebuh. In če vas zanima, kaj zjutraj jejo tisti, ki si pred odhodom v šolo pripravijo zajtrk, imamo za vas tudi ta podatek. Na prvo mesto se je uvrstil čokolino, ki ga zjutraj je kar 15 učencev. Tesno za petami so mu koruzni kosmiči ter nutela in kruh. Sledi marmelada, jogurt, piškoti, tudi med, ki je vaš današnji zajtrk, je dobil kar nekaj glasov in se je uvrstil na 7. mesto.